Ta prva zadeva, ki bom je publiciral nov zločin v povezavi slovenske policije, novomeške policije, za katero se pač je skrival in se skriva obraz Milana Kučana, Boruta Pahorja. Zdaj nove predsednice Nataše Musar Pirc, tudi upletena prav tako v te zločine med postopkom, tako imenovanim MK Ultra postopkom, to je si ugrabljen, zdrogeran, pripeljan v publiko, morda, kakorkoli bi se temu javnost, pred določeno javnost, kjer se potem izvajajo na tabo zločini. V tem primeru 28 let zločinov za slovensko tožilstvo, za slovensko višje sodišče, predsednika Slovenije, predsednico Slovenije, skupščino Republike Slovenije, slovenski parlament, ni dovolj. Še je potrebno, še. Slovenski parlament, slovenska skupščina se je zavarovala s tem, da se je povezala z Londonom, z ljudmi iz Londona, tukaj pa govorim o ljudeh, ki so bili prav tako, oziroma, če hočete, tudi ljudeh, ki so me dostavljali preko ameriške obveščevalne službe, Central Intelligence Agency, CIA, se pravi, že od leta 95, ko sem imigriral v Združene države Amerike. In potem se je to preko slovenske policije, katero vpletla v kriminal slovensko psihiatrijo, se pravi, na predlog slovenskega parlamenta, pobudo slovenskega parlamenta, so potem te kriminali se sepali, eno, tukaj 26 let ugrabitev je tukaj. Nazadnje, ko so se te ugrabitve dogajale, je bilo, ko so me pripeljali tukaj iz Poljske in pač včeraj je bil december 20. 2022, naslednji posnetek, katerega vam bom predvajal, bo bil zgolj v slovenskem jeziku, vendar predhodno vam bom dal obrazložitev, zakaj pri celi stvari se je šlo. Tukaj je šlo za, v bistvu za neomejeno količino zločinov. Pač za neomejeno količino zločinov, katere je vodila sama slovenska policija. Pa kar pejmo k zadevi. In bomo začeli z postopkom. Nahajam se v Novem mestu, natančno na lokaciji, katero vidite tukaj na zemljevidu, se pravi na Krki 1, v Novem mestu. Torej, sicer tam piše, da je Krka 5, vendar to ni nobena 5, to je Krka 1. Pa opazil sem še velikanska zelena številka je dodana na naši ograji. Glavno Novo mesto, videli ste na zemljevidu, kako bi to zgledalo tukaj. Sem se odločil, da bom obiskal zaradi določenih ugodnosti nakupovalni center Mercator, ki pa se tudi imenuje Supernova. Ta se nahaja v Bršljinu. No. In pot mi je vodila, samo želim vam dati vtis, kaj pomeni za me en sam obisk, ki si še ven, kako to zgleda, ta zadeva. Da boste razumeli malo bolj natančno, tole delam v slovenskem jeziku ne pogosto in zelo nerad, ker je predvsem zguba časa, vendar v tem primeru zato, ker je šlo za slovenske agencije, katere sem že kontaktiral, ne zase, za
nekega Roma, ki je bil vpleten v to zadevo že kot 14-letnik, če ne še mlajši. Njegov oče je bil v to zadevo vpleten že od leta 1995, pa ima tudi starejšega brata, ki je bil vpleten. No, se pravi, verjetno, da je bil že pred ni bil 14 let, od 14. leta je bil pa kar zelo dejaven. To, ki je bil dejaven, da je do novega mesta prišel in tako naprej. Se pravi, nahajam se tukaj, pot me je nesla v nakupovalni center preko, se imenuje tole Ragov Lok. Ragov Lok, če pogledam takole na zemljevid zadevo, je tako kot park, gost je to. Tole tlale, ki vidite, tole je Ragov Lok. Tele laski tukaj, ki vidite, tole temno tlale, to bi bil Ragov Lok. Tukaj je potem most. Nekje na sredi Ragovega Loga je psihiater Peter Kapš uprizoril svojo prvo, kako bi se, da bi se pravilno izrazil, se pravi tukaj nekje, ja, oziroma natančno. Takole, tukaj, tole je lokacija, tlele, ja, pri Ragovem Logu, v Ragovem Logu, tukaj sicer, se je ustavil en Srb, lokalni tukaj, je z te vasice tukaj, ki vidite tukaj, ki me je spomnil na nekakšen nasiln dogovor, katerega je naredil sam se sabo med tem postopkom MK Ultra, kako me lahko fizično napade in take stvari. Ne, sej nisem se počutil ogroženega ali karkoli, tudi ta človek ni bil, ne vem kako, niti nasilen v bistvu v tem postopku. Tisto, kar se mu je pa dogajalo v glavi noter njegovi, je bilo pa predvsem na pobudo slovenske policije, novomeške policije, psihiatrije, predvsem je bil dejaven za temi izzivani v fizične spopade, gospod Peter Kapš, to je psihiater tukaj iz novomeškega območja, ki je bil vpleten v kriminal, jaz po drugemu ga ne morem pač, ne morem se z njim nikakor, ne morem ga videti iz drugega vidika, kot sem omenil, iz vidika kriminala. No, to je gospod, ki si je po njegovih besedah se je odločil, da bo svojo licenco psihiatrično unovčil. Ne, se pravi, da po angleško, ko se reče cash the psychiatric license, tako je govoril. Ne, in ta človek se je izživljal na veliko. Ne. Nikdar ni šel na ulico z mano, z drogeranim z mano, brez vsaj dveh policistov ob strani. Nikdar. Vendar pa je med temi njegovimi sprehajanji po širši obkolici Novega mesta, pa tudi recimo po Ločinski cesti, prihajalo že, za kar je bilo očitno, je gospod predhodno imel dogovore pač z določenimi ljudmi, verjetno, da so mu jih poslal, da so jih dobil, ljudje, ki so bili pač, kateri je zanimal ta postopek, vpletenost, so hoteli biti vpleteni in potem je ta gospod nekako pobudo vzel, ker očitno je nameraval v terminologiji psihiatrije, psihologije se temu reče razviti v meni nekakšen patos, sovraštvo, ki bi bilo nekontrolirano in preko katerega morda bi celo prišlo do kakšnega fizičnega napada ali kaj tacga. Ne samo spopada tukaj z širšo okolico Novega mesta, kjer je gospod
med temi svojimi, kadar je imel čas, kadar je bilo potrebno, da si ga je vzel, se pravi natavceval mene proti sprehajalcem, kakor se je zdelo nekakšnim takim naključnim ljudem, ki bi se sprehajali. Češ, tukaj, a bi tega lahko dodal, a bi se z njim spopadil, kaj misliš, bi ga dol, bi ga premlatil, ali ga ne bi premlatil. Če te stvari niso šle, ljudje so te zadeve ocenjevali, gledali, potem pa so se različno na te zadeve tudi odzivali. Če tega ni mogel pri meni dosežiti nekako, če to ni bilo mamljivo, je te zadeve potem dosegel preko teh mimoidočih ljudi, ki pa, kot povem še enkrat, naglasim še enkrat, niso bili naključni, ker te ljudje, ki so prihajali v moj obraz med tem postopkom in ki je ultra med temi sprehajani, tukaj je očitno šlo že za dogovore vnaprej, kako in kaj, zato da so dobili nekakšne zmožnosti, češ, bomo videli, ko se bomo srečali, bomo videli, če boš in tako naprej. Šlo je za poniževanja, izzivanja in tole gospod, ki je te zadeve vodil. Zanimivo pa je, da kot psihiater, ko je prišlo do prisilnega postopka proti meni na osnovi laži od strani staršev in laži od strani same slovenske države, se pravi stvari, ki so se kar zmišljevali, kar pisali po svoje stvari na obtožnici, kakor so hoteli. Je pa zanimivo, da ta gospod je bil najbolj prijeten, najbolj fantastičen, najbolj sočuten psihiater od vseh psihiatrov, s katerimi sem se končno, čeprav upleteni, že od leta 1995 so sodelovali v tem nasilju, izsiljevanjih, pretepanjih. Zanimivo, da je bil gospod pa najbolj v realnosti, ko smo se srečali v njegovi pisarni. Bilo pa zanimivo to, da je bil najbolj prijeten, najbolj sočuten gospod od vseh. Ko sem enkrat se prav v realnosti v njega trčil preko enega napol srbskega, napol slovenskega psihiatra Zorana Muđe, ki je deloval v psihiatriji Ljubljana Polje. Ja? Vsi psihiatri Ljubljana Polje so bili noter, v tej zadevi noter. To so pač ljudje, ki so se bali, bil je strah je bil pa racionalen, ker je šel noter za psihiatre, dobesedno podaljške iz Beograda, šlo pa je noter tudi za slovensko policijo, ki je izvajala pritisk na direktorja ljubljanske psihiatrije, tudi upleteno to zadevo že od leta 1995. Tukaj je šlo za ljudi, šlo je za stroko, ki je nujno potrebna človeštvu, tukaj, kar jaz izvajam, ni vojna proti psihiatriji. Tukaj gre samo za poudarek na določene ljudi, kakor je recimo tale gospod, katerega vidite tukaj, ki je bil zelo sočuten za Milan Kučanovo, se pravi Borut Pahorjevo, Tanja Fajonovo, politično orientacijo, ki je narekovala uničenje slovenske samostojnosti, priključitev nazaj k Srbiji, za voljo Velike Jugoslavije in tako naprej. Za te stvari se je šlo, gospod je prekoračil svoje pooblastitve, svojo licenco, svojo diplomo, svojo stroko je prekoračil, je to gospod, ki jo je hudo oškodoval. In še enkrat poudarjam, da moj namen ni povzročiti težav ljudem, ki se borijo
za boljši jutri ljudi, kateri so se nekako preko svojih psiholoških težav začeli celo spopadati z mamili, alkoholom in tako naprej. Se pravi, tista prva vrsta ljudi, ki pomaga ogroženim, morda celo socialno najbolj ogroženim in tako naprej, da izboljšajo kvaliteto svojega življenja, oziroma v mnogih primerih celo, da preživijo. Ne? To ni moj namen. Moj namen je samo izločiti določene ljudi, se pravi, spraviti jih v kazenski postopek, ki ne samo so moje življenje ogrožali, ampak so ogrožali dobesedno suverenost slovenskega naroda, ki si je odločil za samostojnost tam leta 1991. In ta gospod je povzročil zla bolj več, kot se ga da prešteti. Peter Kapšek je bil. Tako so ga slovenski policisti, slovenski preiskovalni policisti iz Novega mesta, tako so ga naslavljali. Kapšek so ga naslavljali. Kapšek je bil. Kapšek je bil pa poln svinarije. Gospodu je bilo fizično nasilje bolj domače, a ta človek je živo za izzivanja, za bodoča, kako je pričakoval, srečanje z ljudmi, kateri je vpletel not, nekateri pa ljudje, kateri sem jaz srečal in tako naprej, potem niso niti sebe videli v teh njegovih sanjah nasilnih, kateri je on pričakoval. Ker srečal sem pa verjetno, Bog vedi, koliko ljudi, s katerimi bi moral jaz imeti fizično srečanje, spopad, če bi le bilo po njegovih, če bi se le uresničilo po njegovih sanjah, vendar do tega ni prišlo. Gremo nazaj k tej zadevi tukaj. Tako se je dan začel in tako se dan začne vsakič. Preko Ragovega loga, se pravi mosta, me je pot ponesla na pošto, iz pošte pa potem preko hriba, tole je drevored, Ketjev drevored, v smer Bršljina. Za Ketjev drevored vam bom povedal, da tu je en tak takole hribček in na vrh tega hriba me je policist, katerega sem srečal par mesecev nazaj, ko sem zaprosil, da bi očeta nekako dobil doma v lastno nego iz bolnice. Mi je ta policist iz Novomeške postaje celo zabičal, da naj nikar ne hodim čez ta hrib, ker bo sicer prišlo do srečanja in med tem srečanjem najbolj verjetno bo bil fizični spopad zaradi nasilja, katere je ta policist proti meni izvajal med tem postopkom MK Ultra. Ta policist se je vračal vedno po tem Ketejevem drevoredu domov iz policije. Ja. Takole to zgleda na vrh tega hriba. Tu je tak hrib, no. In v večernih urah se je ta gospod policist vračal, se pravi preiskovalni policist, ki mi je rotil, naj ne hodim čez ta drevored, še posebej v večernih urah, ker bo prišlo najbolj verjetne do fizičnega spopada z njim samim. Se pravi, gospod Peter Kap, psihiater, je uporabljal policiste, preiskovalne policiste za svoje zločine, in njemu ni bil dan, če ni bilo nekoga, ki je ta psihiater, se pravi, izsiljeval brez fizičnega nasilja. To je bilo čist, cel postopek je temeljil na fizičnemu nasilju. Bila so pretepanja, bil je teror,
Bile so smrtne grožnje, poniževanja, bilo pa je tudi tisto, češ, kako se bomo srečali v bodočnosti, Bog vedi, s kom ljudem, to bi se moral steps potem, če bi to šlo, Bog vedi, se ne bi mogel. Ne vem. Ta gospod mi je verjetno zrihtal kakšno srečanje za 1000 ljudmi, kar naj bi se spremenilo v fizično srečanje. To je tale psihijater. Tako se je začela ta pot preko Keteva drevoreda, sem dosegel tukaj bršlin, morda kaj sem tudi pozabil tle vmes, da se bom še spomnil, ampak glavna zadeva se je nekje začela tlele, ki se imenuje Ljubljanska cesta, in tu je pred Lidlnom, BTC se imenuje. Na drugi strani ceste je ena zgradba, ker vidite, v kateri so trgovine takšne, kot je Teli. Še malo naprej, tukaj je Kik. In mene je pot ta prvo zanesla tukaj noter, v Telija, ker so bile na take res nore, zelo ugodne ugodnosti so bile. Jaz sem se spustil eni part, mislim, da sem zapravil ene 2 evro, ta pa pol, ali kaj tazga. Dobil sem pa zelo lepih stvari, to je bil hecno, ker so se maske prodajale iz blaga tudi po 10 centov in tako naprej, take stvari so bile. Na meni je pa bilo jet še naprej v Mercatorjev center, ki se imenuje Supernova, nakupite ne hlače. Ja. No in zanimivo je bilo pa to, da ko sem ukorakal v to trgovino tedi, nisem nobenih alarmov, ni česar, ni bilo. Mislim, da ni bilo, vse ne vem. Oziroma, nisem prepričan, pa tudi nobene veze nima. Kar ima vezo je, da je policist, ki se nahaja v policijski postaji, še malo naprej tukaj po tej cesti tlala, vici od tukaj, se pravi tukaj konc tega nakupovalnega centra, potem se pa policijsko postajo vidi tukaj prav za črpalko, jo lahko vidite, tu pa je tista velikanska zgrada v odzadju, tu pa je že policijska postaja, se pravi policijski se nahajal in je bil vpleten v to zadevo tam od leta 1995. Je za to srečanje, se pravi, za to vrstni kriminal, ki je nastopil, ki naj bi nastopil med prazničnimi dnevi, načrtoval prav specifično nasilje nad mano. No, to nasilje nad mano je zahtevalo, boste videli, kakšen triler se to spremenil. To nasilje nad mano je zahtevalo od omenjenega policista, da je od zaposlenih, recimo v trgovini Kik, zahteval, da se vedejo prav budalasto noter. Bila je ena mlada punca, ki je bila v tej zadevi že ne vem koliko časa tot, vendar je dobila delovno razmerje tukaj, mislim, da ne vem, da je tudi nekakšna študentka, ki samo občasno denoter dela, nekaj tacga je bilo, a potem imaš pa tiste že delovke noter, ena gospa, ker je bilo vse tako pofašistično narejeno, ne, bom povedal, morda, ne vem, morda bi od mene policija zahtevala, da rečem, da bolj po nemško zgleda, ne, in da mi je bila všeč med tem izživljanjem nad mano, ne, a vendar to je kretenizem, ne, ker potem tisti Slovenci, ki pač 50%
Slovencev, če ne še več, bi šlo ravno v njo kategorijo. Jaz ne vem, kako bomo potem bomo drug drugega poklali med sabo. Če bo šlo s takšno Milan Kučanovo, Pahorjevo teorijo naprej, potem jaz ne vem. Vendar je, so prepričali to delavko, da je ob mojem vstopu v trgovino, da se je tam sklanjala pri blagajni, kar mi je policist, katerega sem srečal, razlagal, češ kot da bo aktivirala nekakšen zvonec. To je pa zvonec, ki ob vstopu v trgovino opozori na, ne v vstopu, ampak naj, se pravi, pozornost prodajalcev bi bila podana, opozori na nekakšen artikel, ki bi ga nekdo odnesel ven iz trgovine, nekaj takega. V mojem primeru je pa šlo tukaj prav za, ko sem vstopil noter v trgovino, da se je tisti alarm sprožil, tista gospa se je smejala tam kot bedak pri blagajni, spognila se je dol in tako naprej. In ta policist, iz te novomeške postaje policijske, je to zadevo med svojim izživljanjem nad mano po navodilih psihiatra razlagal, češ da bo to, da bo te stvari aktiviral manualno, ko bom jaz hodil noter v trgovino, da me bo prav jebal v glavo, po domače povedano, naj temu dam posebno pozornost in potem, ko pridem domov, na to tudi opozorim. Jaz se temu nisem odzival, tako kot je novomeška policija od mene med izživljanjem zahtevala, ampak sem, kakor bo razvidno iz posnetka, se pravi iz video posnetka, ravnal za splošno logiko, sem se pač približal prodajalkam prijazno, vprašal, če lahko nekako ugodim, se pravi, če bi se morda, če želijo morda, da dam svojo prtljago. Imel sem nahrbtnik, imel sem še dva manjša nahrbtnika sabo, če morda bi to zadevo nekje odložil, da jih ne bi skrbelo medtem, ko kupujem v trgovini. To je že ob vstopu v trgovino. Zelo prijazno sem se dogovorili. Odložil sem te zadeve tam pri blagajni. Nekako pa gospe niso bile nekako, ne vem, v humorju, nekako ni bilo, ne vem, kakšnega. Mal čudno je bilo, mal tako neprijetno je bilo. Jaz sem pa svoje stvari vseeno sem naredil. Probal sem biti prijeten za njih, kolikor se je dalo, na kar sem stvari pobral in iz trgovine odšel ven. Predhodno pa sem bil dvakrat, kar dvakrat v tej trgovini Tedi. Res so imeli izjemne ugodnosti. Bil sem pa tudi tukaj na stranišče, sem šel točno v ta center, kjer se tale psihiater Peter Kapš nahaja. Odspodaj je en tak bar in tam je stranišče. Na žalost v vseh teh nakupovalnih centrih, katere vidite tukaj, nikjer nobenega javnega stranišča ni. Ja. Se pravi, v Tedija sem šel dvakrat, enkrat sem naredil pavzo v tem nakupovalnem centru, ki ga vidite tam v ozadju, da sem se pač olajšal, sem šel na stranišče, potem sem šel tukaj na v Kik, kot sem povedal. Ja, zvonci so pa zvonili, se pravi, opozarjali in tukaj in tam je opozarjali, češ da imam nekaj s seboj. Kako bi rekel, policist, preiskovalni policist, je svoje izživljanje nad mano s temi zvonci zaključil verjetno do leta 2018. Je bilo, ko se je izživljal, točno za tem postopkom, točno za tem kriminalom se je skrival. Na koncu je to zadevo končal tako, da je šel v trgovino, točno kot vidite tam v Kika, in je eno po eno stvar vzel ven iz nahrbtnikov, katere je tako kot jaz s seboj nosim.
Se pravi, zdaj, ko sem to zadevo omenil, zastopite, zakaj to zadevo nosim. To sem bil že zelo natančen, da uničujejo, razbijajo stvari, dobesedno menjajo stvari z uničenimi stvarmi, tudi v hiši noter, da se dogajajo neautorizirani vstopi v mojo sobo. Tako je gospod končal to zadevo, ne? Še to bom povedal, da med tem izživljanjem leta 2018 je gospod policist grozil, kakor se reče v angleškem jeziku, he dared, se pravi, izzival je. Češ, ali bi pustil, ali bi jaz pustil, ali bi pustil svoje stvari pri blagajni, take kot je računalnik, take kot so avdio posnetki in tako naprej. Če bi bil nor, da bi to naredil. Se pravi, gospod policist na prvem mestu leta 2018 ni hotel niti, da jaz sodelujem, da sem prijazen z prodajalkami, pač hotel je, da grem noter in opravim svoj nakup in se verjetno še arogantno obnašam, grem ven, in tako naprej. Take stvari je policija od mene zahtevala preko uničevanja mojih osebnih stvari v hiši na Krki 1, v moji sobi, dobesedno v hiši. To je svinjarija, nasilje, katerega težko je opisati. Se pravi, to je bila že nekaj točk tukaj, katere je policija že popolnoma bila slečena dol, glede na njihovo izživljanje nad mano, katerega so izvajali preko drog, preko ugrabitve, preko postopka MK Ultra. Ni mu uspelo to. Bil sem prijazen z ljudmi, nobene paranoje ni bilo prisotne, stvari sem odložil dobesedno pri blagajni in ga dal v skrb prodajalkam, katere vse so bile vpletene v postopek MK Ultra. Se pravi, to je že težek poraz tukaj za policijo. Zakaj so pa te stvari počeli? Kaj je hotela policija doseči s tem? No, ena stvar bi bila, če bi jaz šel zdaj na internet pa bi rekel, veste, a gospa je bila tista, ki je pritiskala na knof in take stvari, ne, to bi bila že precej izjava, ki je zelo, zelo neresnična. Bila je budalasta, ne, budalasta je bila toliko, da je šla to stvar narediti. Sicer pa mi ni imela gospa popolnoma nobene izbire, ker je policija na osnovi izsiljevanja, dobesedno delovnih mest, recimo, če gremo tukaj, če vas odpeljem tukaj na eno drugo lokacijo, ki se imenuje Supernova, tu je bila v bistvu. Predhodno se je to imenovalo Kulandija, pa jaz ne vem, zakaj je zdaj to kar naenkrat Supernova. Še vedno, lejte, piše tukaj Kulandija. No. To, da bi sploh držal korak s časom, se pravi, glede zamenjave teh imen, si sami niso niti na tekočem. Tukaj, recimo, je prišlo pred par dnevi do tega, da sem pobral trdi disk. Trdi vgradni disk za svoj računalnik in sem srečal eno gospodično mlado, ki so jo tudi ruknili noter v ta postopek iz Bele krajine. Je o priložnosti, ko sem pobiral ta disk, je bila tudi za svojim fantom, to je bil njen fant, bil sem v njegovi hiši, skupaj sta že kar ene 3 leta, kaj tacga. In moram poudariti, da predno je ona dobila delo leta 2018, so odpustili pa 2 punce, ki so bile v tem postopku MK Ultra, za katere so trdili, da so jih vrgli na cesto ven, dobesedno zaradi mene. Tukaj se pa pogovarjamo v trgovini, ki se imenuje Big Bang. Se pravi, prav gotovo, da veste za Big Bang trgovino v Sloveniji, a tam se pač kupuje. Zanimivo, zdaj pa te slikce od Big Banga in tako naprej. Sej smo domači, sej se razumemo, sej vemo, zakaj gre. Ne? Gre za tako trgovinco, kot je tole. In spet
da so tiste punce vrgli ven na cesto, češ, da me niso marali in tega spet policija. Trgovina zgleda nekako takole tole, kot vidite tukaj. In kar sem predhodno omenil, zakaj je ta gospa delala take bedastoče, se pravi, v tej trgovini, v tem kiku, pred to novomeško policijsko postajo v bistvu, vam bom povedal zaradi tega, ker je policija dobesedno izvajala teror, nasilje proti uslužbencom v javnih prostorih, takih, kot so trgovine, preko kamer. Dobesedno so gledali ljudi, uslužbence, psihiatri, policisti, kako se obnašajo noter v trgovinah, na kar so jim naredili življenje popolnoma nemogoče, dokler jih niso zbrcali ven iz delovnih mest. Tukaj je šlo za Hoferja, šlo je za Lidlna, ne samo za Big Bang, šlo je za Kik, šlo je za Tedija, šlo je se pravi za celotno slovensko področje, kjer so se nahajale trgovine. Se pravi, da psihiatrija in slovenska policija so dobesedno prevzeli z nasiljem tudi delovna mesta v tujih korporacijah. Take, kot so Tedi, Hofer in tako naprej. Tukaj ni šlo samo za Mercator, za Tuš in tako naprej, ampak čist za ene take stvari, ki definitivno, da presegajo meje normale. Tukaj gre za eno tako logiko, kot je zaporniška logika, se pravi, ka zapornika človeka dobiš noter v zapor, potem mu pa vsak meter v bistvu prešteješ. Tukaj ne gre več za delo, za opravljanje dela, ampak gre za dobesedno ubijanje človeških vrednot. Tukaj gre dobesedno za ubijanje človeka na delovnem mestu, preko nekakšnih postopkov, ki nimajo popolnoma nobene veze z opravljanjem samega dela. Se pravi, če hočete vedeti, življenje naredijo ljudem dobesedno gnusno, do neke kategorije, do neke mere, ko človek sebe več ne vidi na tistem delovnem mestu in potem gre na drugo delovno mesto, ali pa ga morda še okarajo, morda mu napišejo kakšen dopis na njegovo delovno kartoteko, da potem dela ne more dobiti druge, tako naprej in tako naprej. In tudi takšne vrste ekonomija, da je ratala iz v tej samostojni slovenski državi. Se pravi, razumete zdaj, zakaj. Meni je psihiater Peter Kapš grozil. Katerim kolim delovnim mestom, kjer kamorkoli boš zaprosil teh delovnih mest tukaj. Tudi to je bilo. Vodil so me od trgovine do trgovine, med postokom pa so, se pravi, postopke grožnje, če boš zaprosil, če boš dubo delovno mesto. Natančno s tem, kar sem jaz vam tukaj povedal, da bo bilo čist po zaporniško narejeno, da bo čist urnik, da bo bil prilagojen izživljanju, da bo prišlo tudi do takšnih neetičnih delovnih na podlagi zlomljene hrbtenice, kar so dosegli na Poljskem preko dolgoročne prisilne nezaposlenosti. Postopkov, ki bojo ponovno povzročili poškodbo na hrtenici in tako naprej. Take zadeve pač, na tak način. Če boš samo zaprosil za delovno mesto, če boš dubo delovno. Gospod Peter Kapši je uporabljal z policisti jezik. Če boš zaprosil tam, potem ti bom dal, se pravi, kakor se reče po angleško, retail. V trgovini retail, se pravi, retail to je nekaj tacga na ulici, wholesale bi bil pa nekaj tacga, ki se prodaja tem trgovinam, zato da lahko prodaja na cesti. Če boš zaprosil za tako vrsto službo, potem te bom dal na to delovno mesto. Se pravi, gospod Peter Kapš se je izrazil od teh
svojih kriminalnih namenih, nekako tako, kot da je moj lastnik. Šlo je za nekakšno interpretacijo, preko katere je sebe videl dobesedno kot mojega lastnika, za katerega bojo zaposleni v trgovinah delali natančno po navodilih, po njegovih navodilih, gledali bojo točno stvari, kako izvajam, in potem preko tistih stvari v trgovini, kot je zahtevano, kot zahteva sama na delovna mesta, bojo povzročali nekakšne nemogoče razmere noter in izsiljevali z težkimi bremeni noter, da se bo ponovno vzpostavila poškodba. Tukaj pa bom navedel po temu videu drug posnetek, z katerim me je skušal gospod Peter Kapš upozoriti, se pravi, šlo je pa spet za pred par meseci mi, ko sem zaprošel za delovna mesta, je psihiater spet poslal nekoga, s komor me je probal upozoriti, kaj se bo zgodilo, se pravi, natančno o čemu zdaj govorim, če bom vzel delovno mesto in tako naprej. Se pravi, ni šlo samo za pretepanja na določenih lokacijah, a šlo je za pretepanje skus tam do Ljubljane, šlo je za izživljanje v privatnih firmah noter, na delovnih mestih, so že imeli ljudi, kamor je policija, od katerih je policija zahtevala, da so se izživljali nad mano, in kamor bi me po potrebi, če bi zaprošel za delo na mesta še naprej, kamor bi me noter utaknil, zato da bi me potem psihološko uničil do takšne mere, kakor je rekel, kakor je trdil psihiater Peter Kapš, da bi prišlo na delovnem mestu tudi do policijske intervencije proti meni. Zastopte, kakšno obnašanje od nekakšnega psihiatra in slovenske policije je to napram nekomu, ki se je rodil tukaj v Sloveniji. Jaz hočem biti zelo specifičen. Gremo naprej. Bom dal ta posnetek tudi od tega gospoda, preko katerega me je spomnil svojih groženj, kaj bo bilo, če bom vzel delovno mesto v eni taki trgovini, kot je Hofer, ali pa Lidl, ali karkoli, tiste težke vozičke, ne vem kaj, da bom moral porivati, ne vem kaj, in potem bo blo in ne vem kaj, take zadeve. Tukaj je Supernova Mercator center, kamor sem nadaljeval, v temu centru noter, a ne da se mi jeti, pa pogledati, kako bi to zgledalo, in nažalost ne vidim tukaj ene trgovine, v katero sem šel. Ime je Pepko, tam sem opravil nakup, že je v tej trgovini prišlo do enih takih stvari, bom rekel specifično, do nastavljanja uničenih powerbank, se reče. Po angliško se reče powerbank, po slovensko bi pa to bilo, se pravi, napajalce električne, to se vsega imam, tlele imam škatljico v roki, pa bom pogledal. Ja, tudi po slovensko zgleda, da se reče powerbank. To je pač dejanska kapaciteta, vhodna napetost, powerbank se reče temu tudi, se pravi nekakšen napajalec powerbank, tudi v slovenskem jeziku, je že prišlo do tega, da je policija, kot sem predhodno omenil gospo, za katero, oziroma v kateri naj sebe bi videl, kot nekakšna, da je Nemka in tako naprej, je že prišlo do tega v tej trgovini Pepko, kjer sem potem pozneje kupil hlače, zaradi česa sem tukaj tudi prišel, a pa je znak tamle Pepko. Na temu Mercator je v super centru v novem mestu, ki se imenuje Supernova, ne?
je že prišlo do tega, da po nakupu dveh power bankov v barvah roza in plava je slovenska policija uresničila grožnje, katere so jim natolcevali med izživljanjem, med postopkom MK Ultra, ko so grozili, ne smeš pa kupiti belega powerbanka. Zaradi tega, ker beli powerbank je v prevodu, v angleškem prevodu white power bank. White power. In potem je prišlo do take pojebancije, zajebancije, fukanja v glavo po domače, umobolnega, katerega je gospod Peter Kapš izumil, da sem prinesel domov že dvakrat napajalnik energije bele barve, ki ni deloval. Dva sta bila že uničena, med nakupom, med popolnoma novim nakupom, testirati pa moram še tretjega in tako naprej. To so tako umobolne stvari že, tako patološke stvari že, da je ta psihiater, mislim, da že za svojo slovensko policijo presegel svetovne rekorde v izživljanju nad nekom. Se pravi, da je gospod sebe avtoriziral do nekakšne take mere, z policijo, mislim, da tudi, mislim, da je to je noro. To so bili ljudje, ki so govorili, so imeli probleme z kapitalizmom, z kraljevimi ljudmi, z tudi jaz jih ne maram, ampak poslušajte, tole je beznica. Tole je lauf beznica, to je noro, to ni noro, to je preko noro. In s tem je gospod Peter Kapš, kot sem predhodno omenil, to se imenuje overload, nemraval doseš nekakšen patos, ki bi potem posledično pripeljal do nekakšnega fizičnega nasilja ali v domačem krogu ali v krogu ljudi, katere je gospod potem nastavlja še vedno na cesti, potem katere me potem me srečujejo in opominjajo na fizično nasilje, na obljube in tako naprej, na izzivanja in tako naprej. Vidite, gospod ve veliko o šizofreniji tudi, med drugim. A ko sem vstopil v ta nakupovalni center, ta prva stvar, ki sem naredil, se pravi v ta Mercatorjev super center, tu je bil pa Jankovičev, Milan Kučanov, Pahorjev nakupovalni center. A ko sem vstopil noter, ta prva stvar, ki sem naredil, sem šel kupiti si vitamine. Tukaj govorim o eni škatljici C vitaminov. Navadna 2 evra pa pol stanejo v DM-u, v trgovina DM. Se pravi, tudi tukaj pa govorimo o eni trgovini, DM trgovina. Mislim, da jo več ali manj, da jo vsi poznate v Sloveniji. Cenejš prodajajo vitamine in tam sem si šel kupiti vitamine, C vitamine. Ob prihodu, ob vstopu v trgovino sem se ustavil pri blagajni, kjer nikogar ni bilo, razen treh strank, ki so čakale na tega cashierja, se pravi, da bi nekdo prišel, pa da bi jim dal svoj servis pri blagajni, se pravi blagajničarko, tam sem se ustavil, takoj nisem sploh šel noter v trgovino in sem se potem tam posvetoval z resnično spet z budalastim obnašanjem uslužbenk, ki so neki so se smejale, neki krohotale in tako naprej, spet je prišlo do nekakšnih takih čudnih pač vprašal sem tako kot v Kiku, če grem lahko noter, upravim svoj nakup, če je to v redu. Zaradi tega vprašam, ker sicer
glede na to, da je v mojem stopu zvonilo, tako kot da imam nekaj noter in tako naprej, da se ne bo kdo mislil, da imam, da bom kaj odnesel ven iz trgovine, sem rekel samo po C vitamine, bom šel, tu je vse, kar je. Na kar je gospa, se pravi mlada uslužbenka, mi je dala, mi je avtorizirala, rekla, ja, pejte noter, je že v redu, če boste samo to naredil in to je to, in noter sem šel, nisem dejal dol na hrtnika, čeprav sem vprašal, če želijo, da ga kam dam in tako naprej. Pojavil sem se pri blagajni, enostavno želel sem tam plačati denar in jet. Vendar moram reči, zanimiva zadeva pri tej stvari pa je bila, da je uslužbenka, kateri sem dal 10 evrov in 50 centov, ne, prosila me je, če imam vsaj 50 centov. Ne, pa sem rekel, če pa sem najdel tudi, mislim, da pravilen drobiš ali karkoli je bilo, je rekla, ja, pa mi dejte 10 evrov to, 10 evrov to sem imel, je rekla, pa mi dejte 50 centov, še 50 centov, potem v sodeč, ker je bilo 2,50 je bil račun, bi gospodična, mlada gospodična, suha gospodična, mislim, da ime je bilo Rebeka, morala seveda vrniti 8 evrov, vendar tega ni naredila, ni prišlo do tega. Prišlo je do tega, da je bilo, ko sem prišel k njej, k blagajni, da se je tam krohotala, smejala in vse skupaj je zelo, zelo spominjalo na tisto 2018, ko se je policija Novomeška z mano izživljala po trgovinah s temi zvonci. Za katere je policist, preiskovalni policist, s katerim sem se srečal pred nekaj meseci, pokazal celo čip, nekakšen čip, da je bil, tudi to je grozil gospod, da bo nek čip dal noter v enega izmed mojih nahrtnikov v bodočnosti. Se pravi, dosegli so ta zločin z uničevanjem mojih osebne lastnine, so načrtovali 2018. Se pravi, tukaj gre za uničevanje osebne lastnine z preko policije, preko slovenske policije. Za tako zločinstvo tukaj gre. Ne? Se pravi, iz tega primera tukaj, lahko rečem, sem dobil tudi dokaz, da je šlo za namensko uničevanje moje osebne lastnine iz strani slovenske policije. Da je bila slovenska policija tista, ki je dirigirala uničenje slovenske moje lastnine osebne. Se pravi, jaz ne želim sam z veliko večjim znanjem, policijskim znanjem, kot ga imajo slovenski policisti. Bil sem kandidat za policaja v Združenih državah Amerike, kjer me je zanimalo postati tudi CIA, FBI, preiskovalni policist. Dal sem čez vstop in za akademijo, položil sem znanje za vstop za srednjo šolo ameriško v angleškem jeziku, vse te stvari sem opravil med tem, ko sem bil v Združenih državah Amerike, vendar so mi zanikali pravico do zaposlitve v policijskih enotah na podlagi nečednih dejanj, kateri je ameriška diplomacija sprožila proti men, ker so imeli druge plane, pač dal so pomoč slovenski policiji do take mere, da sem se moral vrniti nazaj v Slovenijo leta 2006, se pravi po 11,5 letih sem se vrnil nazaj v Slovenijo. Hočem reči, ne delam nobenih assumption. Assumption, če je prevedeno iz angleškega jezika, to pomeni, ne spuščam se v nobena glasna sumničenja, se pravi, ne izvajam nekakšnih, to je lahko reč v tem primeru, ja. Je pa težko izvesti zaradi količine in dolgoročnosti
nasilje, katerega je slovenska policija povzroča. Tukaj ne gre, da bi, tukaj ne gre za nekakšno logiko, tukaj ne gre za nekakšno znanje, gre več, gre za več, gre za vzdržljivost, koliko časa boš ti lahko zdržal pod takšnimi umazanimi okoliščinami, med katerimi se ti dobesedno slovensko tožilstvo, a višje slovensko sodišče, se pravi slovenski sistem, posmehuje s tem, ko te opazuje, kako te razbijajo, kako ti uničujejo življenje na koščke. 28 let življenja, gospode in dame, je šlo k vragu tako. 28 let posmehovanja, uničevanju, življenja iz strani slovenske pravne države. No, da me zastopte v slovenskem jeziku, o čem govorim, zakaj tukaj gre. Ne? Na koncu se pa to izživljanje končalo tudi za rakom, uničeno hrbtenico, s tem, da začelo pa se je z izvajanjem človeških poskusov na meni, med ugrabitvami od leta 1995 ga je slovenska policija bila uporabljena tudi iz strani slovenskega zdravstva za testiranje vseh vrstnih proizvodov na meni, a tudi zdravil, ker so si pač dovolili, ko so me imeli zdrogeranja, da so nad mano izvajali stvari, ki sicer po mednarodnih dogovorih samo so prišle v poštev, med drugo svetovno vojno, menda jih je samo nemška nacistična država izvajala, čeprav mislim, da tiske nemško nacistično državo naredil je bil Jožef Stalin iz Rusije. Jaz nerad govorim o nekih takih zadevah, ker tisti, ki so te zadeve povzročili, so iskali pravico oziroma utemelitev za svoje nasilje ravno v Hitlerju, ravno v nemški nacistični državi, ki pa s celo zadevo ni imela ničesar. Šlo je tukaj za rusko, slovensko, beograjsko, belorusko nasilje. V glavnem, kateremu so pa priskočili na pomoč potem tudi Poljaki in Čehi, Slovaki, se pravi vzhodni Evropejci v veliki meri, z namenom psihološkega zloma, preko katerega bi me potem privedli na kakšne take psihološke faze, ki bi se počutil celo krivega za kriminal, katerega so povzročili proti meni. Moram biti malo bolj širši v tej obrazložitvi, ja? Se pravi, gospa bi mi morala vrniti 8 evrov po tej logiki, ne? Jaz sem ji dal 10 evrov, ni hotla dati celo čas, da bi šel notru denarnico, pa da bi izbral tiste kovance, ne? Potem pa se je odločila, ko sem ji dal tistih 10 evrov pa 50 centov z namenom, da bom dobil 5 evrov, pa tiste 3 kovance po evro, ali pa enega po 2, pa enega po 1 evro, se je odločila, da mi bo nafilala, da me bo nafilala z kovanci po 50 centov. Drobiž, katerega je vrnila, je bil enkrat po 2 evra, dvakrat po 1 evro, ostalo je bilo pa po 50 centov mi je nasipala nazaj. To je bilo zelo neprijazno, ampak malo sem se še celo za njo pohecal, ker sem pač dobrega humorja človek, dokler ne vidim, da gre za svinjarije. Potem sem pa odkorakal ven iz trgovine, vendar, to sem že omenil predhodno, ko je prišlo do zloma ključa. To sem že opisal, kako mi je mama nastavila zlomljen ključ, za katerega sem vedel, kaj se bo za scenarij, metlo in tako naprej. To sem že vedel, to so stvari, katere sem vedel, glih tako sem vedel pa za scenarij tega, kar vam zdaj govorim. Jaz edino, kar povem vam, drage moje dame in gospodje, do it. Veste, kaj piše na Nike-ah? Just do it.
V angleškem jeziku pravijo just knock yourself out. Dejte si duška. Sem na koncu vas bom jezjebil, tako ali pa drugač. Ta vaš dušek vas bo veliko koštal. Ne vem, kuk si ga še lahko prvoščite, ampak če lahko, si samo dejte si duška. Jaz vam dam zeleno luč, še več duška si dejte. Po tem MK Ultra scenariju, katerega sem še kako dobro poznal, sem se definitivno ostavil zunaj trgovine. Denar, katerega sem nesel ven iz trgovine skupaj z računom, ga nisem dal niti v žep, niti levo, niti desno, ampak sem ga začel šteti pred trgovino. Naštel sem 7 evrov. Psihiater Peter Kapš je trdil, da sem tako debilen, da verjetno ne bom niti pogruntil tega, tako da je spak škoda o temu govoriti. Na to je pa tist efekt psihološki, recimo, ne? Ki potem, če ti ne uspe pravočasno ustaviti kriminala, a ne? Te potem opomne, koliko so te zajebali, posmehovanje, opomnite posmehovanje, katerega so že izvajali enkrat, dvakrat, trikrat, petkrat, spominjali na kaj bo. In potem tisto, ki sam začute, se pravi, gre za, kakor se temu reče v angleškem jeziku, anxiety. Gre tukaj za psihološki fenomen, nekaj dovolj v pojmovanju občutkov od nekašnega od recimo drugih fenomenov, takih kot so recimo grožnje, da te bo uporabil, v tediju sta ukorakala dva večja taka možaka, mlada, ki naj bi bila po memki ultra scenariju Srba, ki naj bi ugrabila in tako naprej. Se pravi, bilo je, naj bi se z njimi stepil, prišlo je med Kapšom, med njim, med njimi in med mano, med tem, ko sem imeli zdrogeranga, do obljub, kako bomo mi tam imeli sparing in take prefukinarije. Se pravi, da tukaj gre za vzbujevanje nekakšnih občutkov, vsekakšnih tesnot, norih zadev, za katerimi potem, preko katerih se potem izsiljuje jo, nekakšne informacije, ki v resnici jih je zelo enostavno odbiti, dokazati, da niso adekvatne, da nimajo veze z realnostjo in potem to skupaj potem sklapljati pa z psihiatrično definicijo, da gre tukaj za paranoidnega šizofrenika v bistvu. Gre za nekaj drugega tukaj. V mojem primeru to ne več, ker sem dokazal, da je dejansko prišlo do tega postopka. Moja beseda je pač več vredna od filmov, od samih kasetk, od samih priznanj, od česarkoli že na podlagi. Pravim to, ker mama moja zanika izživlja se nad mano psihološko, spominja na kaj je bilo, ko pa jo, kakor se reče temu, confront, ko pa jo vprašam, zakaj so te stvari pomembne, zakaj so te stvari izvajali in zakaj ne jaz sebe vidim v teh zadevah not, takrat pa ponori. Noče s tem ničesar me. Samo hočem povedati, jaz sem utemeljil svoj postopek. Ali je tukaj šlo za ugrabljanje, ne bi mogel toliko ljudi identificirati, ne bi mogel toliko zgrab, pa tudi po različnih državah, medtem ko me tukaj v Evropi niti ni bilo med 95 in skoraj de letom 2007, skoraj 12, za 12 let je šlo, ker nisem bil tukaj nikjer v Evropi. Pa tudi iz Amerike sem samo dvakrat šel, trikrat v Južno Ameriko na obisk svoji bivši ženi, tam v Ekvador k njenim staršom, ne? Se pravi, gre za nekakšna taka vzbujanja tesnob in vsekakšnih občutkov, s katerim potem policija svoje laži, katere so prali. To temu se reče pranje možganov z raznimi zgodbicami, z raznimi prfukinarijami, z nekakšno
dementno logiko potem razlagajo in potem od človeka pričakuje, da bo šel na internet, da bo te stvari povedal. In na kljub temu, tudi če imaš ne vem koliko dokazov, kakor že imam jaz, če prideš z nekimi takimi idiotskimi stvarmi, veste kaj je, ti daš ljudem, takim kot so preiskovalni policisti, takšnim kot delajo v Strasburju na sodišču za mednarodne, za človeške pravice, uslužbencem v Bruslju, vsekakor pa slovenskemu tožilstvu, kakor slovenskemu višjemu sodišču možnost, da se sklicujejo na nekaj, kar nima nobene veze s tabo. Se pravi, ti daš lahko 100 dokazov, ampak te tožilci, te ljudje, policisti, bojo te dokaze vrgli stran, v ospredje bojo dali pa tisto, kaj si tam izjavil. Se pravi, z drugim besedami, da to njim možnost nadaljevanja, sprenevedanja. Se pravi, da odmaknejo dokaze stran in gledajo tisto smer raje, ki nima smisla, nima nobene logike. Zastopte, zakaj te stvari delajo. No, zato delajo. Se pravi, delajo zato, da bi nekako, kako se reče temu, apologize. Se pravi, da bi nekako lahko racionalizirani še nadalje svoje sprenevedanje v čistem slovenskem jeziku. Se pravi, tudi tukaj sem že kar naštel enih par takih groženj fizičnih, takih, ki bi me morale iztirt čim bolj, ker to je pa pač prednaredil kriminal. Vedno so ene take stvari potegnili iz ozadja, da bi te spomenili na take nasilne zadeve in tako naprej. Na bencinski črpalki, katero sem hotel uporabiti za stranišče, kot boste videli sami iz tega posnetka, tukaj je razvidno, sta bila dva mlajša Roma, ki ste me srečala. Tukaj je original posnetek. Tega tudi nisem dal gor. Oziroma tega tudi nisem omenil. Pa tukaj je šlo za otroke, ampak ali so noter dajalo to zadevo, tako mlade ljudi, da se 14, pa 13, pa 12, bilo je pa tudi po 5, pa 6 let starih otrok, ki so bili v tej zadevi noter, katere starši so že noter dali. Tudi tako daleč so šli not. Tole je posnetek original. Ura je bila, mislim, da... A vidite tlele, kje stojim? Tako daleč sem prišel. Do vogala trgovine sem prišel. Meni je ratalo jasno, da v rokah nimam 8 evrov, ampak da imam v rokah, mislim, da je bilo 7 evrov to, ja. Potem sem to zadevo, sem rekel, v redu, zdaj to so naredili, to zadevo so naredili, ok. Gremo nazaj v trgovino, seveda zadevo urediti diplomatsko, kakor se le da. Zakaj? Zaradi tega, ker to sem že predhodno sem povedal, ne zaradi tega, ker vsi delamo napake. A me zastopte. Ampak zaradi tega, ker policija vedno išče tisto, kar sem vam zdaj le povedal. Psihiater vedno išče tisto zadevo, kot preiskovalni policist, a bodi si preiskovalni policist, bodi si psiholog, bodi si psihiater, ljudje pač, ki gledajo to zadevo in verjemite, da jo gledajo na veliko, vedno probajo, kako se s tem reče, excuse. Ne? Excuse. Kaj pomeni to excuse v angleškem jeziku? Ne? To se pomeni, na srbsko-hrvaškem se reče to izviniti se. Izviniti se, ne vem niti v slovenskem jeziku, kako bi to prevedel. Ne? Vendar izviniti se, ne bom rekel oprostiti se. Jaz bom rekel rajš izogniti se trdih dokazov. Tudi na takšen način se da izogniti trdih dokazov, da pač pokažeš, da človek recimo pride noter v trgovino, zakaj ste vi meni to in tako naprej in tako. Se pravi, iz tega vidika bi me prikazal za nekoga, ki išče konflikt. Ne? Tako bi rekel, ta človek išče konflikt, ta človek išče probleme.
To je problematičen človek. Veste, kako je? Ko boste vi imeli, tako kot sem jaz imel, noter v sobo dobesedno iz Strasburga, da, da je slovenski parlament tukaj pripeljal preiskovalne ljudi, dobesedno noter med tem postopkem, ki je ultra, jaz sem je trdil, dokler ne bo štega zrihtel, dokler ne bo to, ne bo nič. Nobene veze niso imeli stvari, ki so mi govorili za zadevami, katere je slovenska država izvajala proti meni. Nobene veze, ampak veste kako je, jaz sem se iz te logike, ki sem te zadeve slišal, sem ugotovil, da je na tisoč in en način moglo se izviniti, z drugimi besedami izogniti se dejstvom, katere človek ima v roki, s tem, da se tudi pokaže v eno tako smer, kot sem jaz rekel. Ne, človek je problematičen, kakorkoli, tudi če ima dokaze in tako naprej. Ne smeš. Tudi v tej moji situaciji sem se lepo približal in pohecal lepo prijazno, diplomatsko za uslužben, ko sem rekel, lejte, veste, ampak tale pa je en evro premalo, sem ji rekel. Potem se je pa ta nesramnost nadaljevala v eno drugo skrajnost, med katero sem pa jaz že dobil toliko dokazov, da tukaj gre za poskus kraje, ja? Očitno, da je šlo za poskus kraja, kot boste sami ugotovili z audio posnetka, zaradi tega, ker je gospa upala se s tem, da je ugotovila, s tem, da je dala drobiž, naladala me z drobižom. Lahko bi dala bankovce za 5 evrov, enkrat po 2 evra, pa enkrat po 1 evro, ali pa trikrat po 1 evro. Namesto tega se je gospa izživljala, pa je dala tam, me je nasipala z nekim drobižom, katerega pa moram reči najbolj verjetno, taka je bila situacija. Ker so točno verili, po kaj grem v trgovino, kaj bom naredil, kako bo, kaj bo in tako naprej. O temu ne dvomim. Ne dvomim o temu, da je imela noter v blagajni drobiš in tako naprej. To so zadeve, o katerih jaz ne dvomim. Vendar si je pa dovolila, glede na to, da sem sam imel svojo trgovino z svojo bivšo ženo, si taki stvari nikako ne bi dovolil, dovolila pa si je, da je začela glasno, veste, glasno dvomiti. Ono, kao, naj ti bo, a me zastopte, naj ti bo. V redu, če se nočeš upravičiti, če nočeš nase prevzeti napako, v redu, še vedno izplačaš človeka in to je to. Ona pa si je dovolila potem naslednjo kategorijo abuse ali zlorabe, če hočete, kot uslužbenka trgovine. In je začela na to cevat, češ, no, tokrat vas ne bom preverila. A zastopte vi to zadevo, tokrat naj vam bo. No, veste, takrat je pa men, ne da mi je živc počil, ampak dobil sem priložnost, da utemeljim svoj gnus nad izvajanjem, oziroma nad izvajanjem izživljanja, nad proti sebi kot stranki, ne samo kot stranki, ampak kakor sem danes, ker sem se vrnil nazaj v trgovino, povedal, vi ste se nad mano fizično v tej trgovini, ker sem bil uslužbenec, kako je bila tam vedno noter. Danes sem mi povedal, veste, nad mano ste se izživljali fizično. Ti je bil najbolj nasilni, ta Mercator Supercenter v Novem mestu je bil najbolj nasilno sredstvo, to je bilo središče nasilja morda celo v Novem mestu. In vi v tej trgovini ste se nad mano izživljali, odkar je bila odprta, fizično, ko ste me imeli zdrogeranga v njej. In nimate toliko, da bi se, ne bom rekel, upravičil, ampak ko sem se vrnil nazaj v trgovino, in ko sem dobil tako obnašanje v svoj obraz, sem stopil do druge uslužbenke. Gospa mi je odrekla, ko sem jo prosil, če lahko dobim njenega poslovodja, njenega nadrejenega. Pa sem stopil do drugih uslužbenk. Moram reči, vzela mi je natančno, kakor je bilo tudi postopek
med postopkom izžurja med enki utra, vzela mi je račun do besedno. Hotla je videti, zakaj se gre, sem rekel, lejte, tlele je račun, povedal sem mi, zakaj gre, in je bila ena gospa z nekaj ekstra kilogrami, tudi stara uslužbenka, ki je dobesedno vzela račun zase, jaz, ki pa sem od uslužbenka, katera je to zadevo meni naredila, zahteval od nje ime, da mi pove, kako je ime, ker niso hotla niti predstaviti, ničesar, je dobil utemeljitev, češ, da ima pravico ne povedati svojega imena, vendar da ima tukaj pripeto svoje ime, svoje znački, sem dobesedno opustil svoj račun, katerega bi moral imeti v svoji lasti, da sem stopil do nje, pa da sem pogledal, kako je gospe ime, potem pa sem šel ven iz trgovine, slikal se s tem, da je razvidno iz posnetka samega, da tolk so te uslužbenci bili, tukaj lahko vidite, da so me gledali, ko sem naredil fotografijo od njih, tolk so bili, da je stopila iz blagajne stran, da si vzela čas, da me gledala, da bi mi pa vrnili moj račun, tukaj pa niso bili. In moram reči, da danes, dan po temu, ko sem se vrnil v to trgovino, gospodična, gospa, katera je bila upletena v ta kriminal direktno, naredil so pa noter, Bog vede, koliko kriminala, v drugi trgovini DM je prišlo do takšne vrste kriminala, da mi je bila potaknjena škatla, ki je bila odprta, s katero so med tem postopkom iz življenja MK Ultra zahtevali od mene, da naj pokličem policijo in ne vem kaj. Je prišlo do take stvari, da je celo izjavila, da ona ne ve nič, za koga je šlo, kako je šlo in tako naprej in tako naprej in tako naprej. Zato se gre, za te zadeve se gre. Gre se za nadaljevanje psihološkega in fizičnega nasilja policije, katerega spet sem dokumentiral in končala se je s tem, da je psihiatru Petru Kapšu vendar uspelo za krajo, ne boste verjeli kako, ti svoj evro sem dubil nazaj, upravičila ne, sem jih pa po svoje nadrl, po svoje nekakšno pravico, nekakšno pravo, da sem iz te zadeve le dobil, vendar je pa uspelo psihiatru Petru Kapšu uresničiti, ker je rekel, tukaj te bomo pa udrl preko Roma, katerega je policija zadržala od leta 2015, tukaj v okolišu Novega mesta. Tukaj je pa uspelo psihiatru Kapšu in slovenski policiji. Vam bom povedal, kako jim je uspelo. Do Ropa je pa uspelo prideti, vseeno jim je uspelo prideti do Ropa. Moja mati je iz čudnega sela, tole, ker vidite, tukaj je čudno selo, in ob cesti se nahaja, vedno se je nahajala ena tako mečkano naselje Romov. To v bistvu ni bilo čudno selo. To je bilo nekaj drugega. Potem so dali pa to pod občino čudno selo. Povečal so jo. In to glih zaradi tega primera. Moja stara mama je bila tukaj. Oziroma tukaj je moja mati. To so potem to hišo so prodali skupaj z sestrami, z strici, oziroma s tetami, strici so to prodali, bratranci med sabo so si ti zna razdelili, prodali so in to je bil konc potem. Ne? In ta Rom je rekel, da je iz čudnega sela. Ne? In ko je rekel, da je iz čudnega sela, sem jaz takoj vedel, za koga gre. Ne? Ker tukaj za mene, kako bi rekel, tole Bela krajina
je to sveta stvar bila vedno. Ne? Čeprav je šlo tukaj za nasilje, katerega človek si sploh ne more predstavljati. Ne? Kakšen kriminal je bil v Beli krajini, pretepanja, zlog, zakaj tukaj, prav na tem čudnemu selu, iz koder moja mati je, ne, za kakšne kriminale je tukaj šlo od ljudi iz čudnega sela, iz svinarija. To se sploh ne da povedati. Ne. Vendar veste, kako je? Jaz sem se naučil ne misliti z nekakšno Borut Pahorjevo, Milan Kučanevo logiko, veste, jaz sem bolj tako usmiljenega značaja, ki mi narekuje nekako, da moram pomagati ljudem, če le lahko. In navkljub temu izživljanju, psihiatričnemu, policijskemu, sodnemu izživljanju nad mano, sem jaz še vedno ostal trden v svojih načelih pomoči ljudem. In tako tudi ta Rom, ki mi je omenil, da je iz čudnega sela, je dobil mojo pozornost in natančno sem hotel vedeti, kaj je, bil je revno oblečen tam, ni mi bilo nič všeč ga videti v stanju, v katerem je bil. Naredil sem eno fotografijo takole, tole, ki vidite tukaj, in sem se odločil, da mu bom, se pravi, če mu bom le lahko, ko sva začela pogovor, nekako pomagal. No, jaz nisem vedel, kako, moral sem ta prvo videti, kdo. Imel je eno kapico, ki je imelo ime McKinney. Ta prva kapica, ki je imel, to so mu dal tam, v temu Intersportu so mu dal, ki je noter v temu centru 2015, so mu dal neko tako lepo kapico, fluorescentno. In res jo je zgubil, pa so mu drugo dal kapico. Pa je bil tudi na njej je bil tudi napisano McKinney. Jaz sem bil tako, kako bi rekel, zgnusen na to slovensko državo, da se niti v bistvu upisati te zadeve, ne, da je bil gnus. Po mojih normativih ne morem reči drugega, kako da rečem, to je ogabna stvar, da si človek sploh ne more predstavljati take svinarije, da bi kjerkoli v svojem življenju bi človek do neke take kategorije, do neke take stopnje, da bi bil pahnjen v uničenje, v bistvu se sploh ne more predstavljati. In to od svojih lastnih sonarodnjakov. Ne? Se pravi, všeč mi je bilo to ime, McKinney. McKinney. Intersport. Da vidimo, če je tu slučajno McKinley, ali kaj je tole. Ja, to je neki brand, to je neka firma, ki pač delajo tule kape, recimo kapica, recimo. In pač potem je imel gospod imel to sabo, zato da me je spomnil. To je zdaj mlad fant, že 24 let star, takrat, ki je pa tle prišel v nume spred 8 leti, je bil pa fantiček, verjetno tam okoli 15 let star, ne? Nekaj tacga je moral imeti revešček. In ko sem ga videl tlele in sem se spomnil, da moja mama je iz čudnega sela in to, ko sem tole videl, men to je, za mene je bilo to zelo, zelo sočutno. Tega Roma videti, tega fantička. Zmeraj mi je bil pa tudi, to je druga stvar, mi je bil zelo všeč, ker ni bil noben tak nasilnejš, kar kol tazga. Pač fantiček je bil fant ko fant tam iz čudnega sela. Zdelo se mi je tlele v Novem mestu tudi in tako naprej sem rekel, nekaj bomo pomagali, uredili tole. Sam sem šel čez težke stvari v življenju, čeprav ne bi nikdar se smele stvari zgoditi. Se jih pa neko spomnim, name dober vtis je naredila romska skupnost na Češkem, dober vtis so name naredili Romi na Poljskem. Nobenega razloga nimam, da bi jaz proti romski skupnosti v kakršenkoli obliki, da bi karkoli oziroma da ne bi pomagal. Tu je čist za mene, čist ena taka stvar, da so človeka pač. Treba je pomagati, če se le da pomagati. Nekako pomagati človeku, še posebej sem rekel, ta iz čudnega sela, tu ne smem, ne smem niti, ni šans, da ga bi
da mu ne bi pomagal, kakorkoli. No, in med tem pogovorom sem potem ugotovil, za koga je šlo, za mladega fanta. Ni mi bilo, še vedno mi ni bilo nekako okvirno, mi je bilo jasno, govorec svojega brata, ja, to se spomnim neki, ki so neki zrežiserali, da je prišel do nekih takih prepirov in gor in dol, pred mano so se neki prepirali. Zaradi tega, ker vedno so vzbojevali blame, krivico. Kjerkoli se je kar slabega zgodilo, so vedno mene fuknili, da sem, kot se reče temu, testimony, witnessing. Se pravi, da sem bil očividec, ko se je nekomu karkoli slabega zgodilo, zato da so pol igrali, se pravi, na vest, lagal naprej in tako naprej. Ne? Tako je bilo tudi v tem primeru, vendar meni to ni bilo jasno še včeraj. Pa tudi važno, ta zadeva mi ni bila važna, meni je bilo važno. Veste, kaj je bilo meni važno? Ta človek je bil v moji zadevi. In ker je bil v moji zadevi, in zaradi takih ljudi, kot je ta policija, psihiatrija, sem jaz postal hitro odločen, da nekaj bom naredil, oziroma karkoli je v moji moči, da mu bom pomagal, zaradi tega, ker jaz tem ljudem ne zaupam nič. Ker jaz sem pač, kot sem predhodno povedal, jaz sem ta prav policist, veste. Jaz sem tist, ki, veste, ta prav policist je tist, ki ne dela popolnoma nobenih zaključkov na podlagi možnosti. Ta prav policist je samo tist, ki naredi zaključke po trdih dokazih. To je policist, to za mene je potem policist. No, da bi jaz prišel do teh zaključkov oziroma trdih dokazov, na podlagi katerih potem bi povlekel zaključke, je bilo potrebno še kaj več zvedeti. Ker pa je dajala priložnost, samo možnost za pomoč sočloveku, sem od njega dobil ime, starost in take zadeve, in obljubil sem mu, da bom kontaktiral človeka, se pravi, kako se reče temu, Human Rights Ombudsman, temu se reče, se pravi, varuha človekovih pravic v slovenskem jeziku. In pa, ko sem domov prišel, kot sem rekel, vsaj tukaj lahko pokažem, to sem tudi naredil. Napisal sem jim pač pisma, vse to bom dal od spodaj, da boste videli to zadevo. Kako, kam, se pravi, da bi dobil za tega gospoda, da bi za tega gospoda dobil takojšno finančno pomoč preko zavoda za delo, se pravi, da bi ga nekako prijavil kot iskalca za delo, s tem, da gospod nima svoje osebne izkaznice. No, nekdo mi je odpisal nazaj, tu je končno v redu stvar. Tukaj vidite, da sem dal na rdeči križ, da sem naslovil pisemce. Pred tem pa sem ga naslovil tudi na, bom to pisemce bom publiciral od spodaj. Pred tem pa sem ga tudi naslovil na človeka, na varuha človekovih pravic, s tem, da sem zahteval, ker sem fantu obljubil tudi, da bom prišel danes, se pravi 21. drug dan, da se bomo srečali ob 12. pa da bomo skupaj šla na, nakazovajo nekakšno stigmo zaradi oblačil, zaradi obutve, da mu ni bilo do tega več, da bi tam prihajal, da ga je bilo sram. Sem rekel, bom pa jaz s teboj šel, da bova skupaj šla tam, da bo jaz s teboj lepo ravnal, pa da ti ne bo nerodno jet. Sem rekel, bomo šla pa skupaj, se bomo tukaj sestala ob 12, pa bo šla skupaj na ta zavod za delo, da bomo prijavili kot iskalca dela, ker je rekel, da bi delal pa karkoli, da bi takoj zagrabil za delo. Druga stvar pa, njegovo obnašanje je bilo zelo primerno, je bilo spoštljivo, primerno je bilo,
In sem res čutil, da jaz temu človeku moram pomagati, oziroma da se moram osigurati, vsaj dokler se ta zadeva ne zaključ, da bo bil na varnem, na toplem. Ne morem vzeti, ne morem si privoščiti, da bi v kakršenkoli pogledu upošteval slovensko policijo kot nekakšen organ izvajanja zakona, nekakšen organ verodostojen, kateremu bi jaz lahko zaupal življenje nekoga, ki ga vidim, je bil v tem postopku, vendar je v taki situaciji, kot je tuč, da se čist pravilno izrazim. Ja? Se pravi, tak dogovor smo imeli in tako naprej, da bomo to naredili in to. In predhodno, preden bi se pa danes zglasila na temu zavodu za poslovanje, kjer bi ga prijavil, se pravi, da bi gospod dobil hitro, kukor se le da, fant, da bi hitro dobil, kukor se le da, kakšno finančno nadomestilo, dokler mu ne bi ponudili dela, sem pa tudi pisal varuhu za človekove pravice in Rdečemu križu, ker to je bilo edino, kar sem videl tle v novomeški regiji, v novomeški občini, da je na voljo brezdomcem, da bi videl, če imajo oni morda kakšno drugo alternativo te moji, ne? Se pravi, če imajo kakšen drug predlog, karkoli, da bi se dalo narediti za njega, da bi bil, kakor sem rekel, vsaj na polovico, da bi se za njega poskrbelo. Se pravi, da bi vsaj na toplem bil, pa da bi vsaj, da bi človek vsaj denar imel, da bi si lahko hrano, da bi do hrane, da bi neki, da drugo obleke, take in tako naprej, da bi za te zadeve poskrbel, čisto povedano. Ker ta prvi sem obljubil, da bom pisal temu človeku, varuhu človekovih pravic in tako naprej, pa sem pa rekel, sem rekel samo to, veste kako je, sem rekel, to lahko pišejo, lahko ne pišejo, mi ne vemo nič, kaj bo s tem, sem rekel, najbolj je, da se midva srečava jutri tukaj, pa da greva skupaj tam na ta zavod za delo in se pozanimava natančno, kaj lahko zate narediva takoj, v vezi tega. Ja? No, moram vam povedati, da je bil psihiater Peter Kapš, tisti, ki je med izživljanjem, med pretepanjem, med izvajanjem mučenja, trdil, da če do tega ne bi prišlo, da sploh nobenih šans nimam za preživetje. To je ena stvar, ki jo vam povedal, takrat se še tega nisem spomnil, ko sem pa hodil po ketejem drevoredu v smeri svojega doma, nazaj, sem se pa teh zadev še kako spomnil, kaj je bilo. Med tem samim pogovorom z Romom je bilo tudi ugotovljeno, da to sem tudi povedal, da je imel zelo dobre veze z policijo in tako naprej, vendar nisem vedel, kolik deleč je to, jaz sem rekel, skupaj greva lahko tudi do policije, pa bova zvedla, če morda se da že zdaj lezate kaj narediti, kam jeti in tako naprej, sem začel spominjati potem, če dalje bolj, kaj je bilo to za policijo, tudi na policijski postaji in tako naprej. Sam Rom, ga boste slišali, je rekel, ne bova šla na policijo, rajš zaradi tebe ne bova šla, ker zaradi mene sem rekel, se nimaš kaj bati, mi dva mova samo poskrbeti zate, da boš ti bil, da bo s tabo vse v redu in tako naprej. Zaradi mene sem rekel, to se nimaš, to ti jaz garantiran, sem rekel, zdaj, ki bova šla, bo je bili zelo, zelo prijazni do tebe, sem rekel. Vendar je prišlo do tega, da sem ugotovil, med samim pogovorom ne samo, da je natolceval, da nima očeta, da nima mame, kaj bo brez mame, kaj bo brez očeta, da ni bil na grobu, da ni bil to, se pravi, spet je šlo za vzbujevanje, kakor sem predhodno omenil tistih tesnob, občutkov, norih obsedenosti, s katerimi se je tale gospod psihiater tukaj igral, ki govori od šizofrenije. A me zastopte, kaj hočem s tem človekom, psihiatrom narediti. In tu sprašujem vas, psihiatri. A vi sebe vidite v takšnemu kolegu, kot je tole?
Meni je bilo uničeno 28 let življenja zaradi gospodov takšnih, kot je to. To je zverina. Takšnih, kot je to, se ne najde zlepa. A me zastopte, jaz o čemu zdaj govorim. Veste pa, da pred nedavnem je bil moj oče, se ga vzel noter v bolnišnico in potem v dom za ostarele in med njegovim ostajanjem v teh inštitucijah ga je ta gospod tukaj, katerega vidite skupaj z policijo, se ga dobesedno uporablja za najbolj smrtonosno orožje proti meni. Se pravi, tam se pa vzbujal preko nekakšnih sprdovanj izzivan od strani očeta, konfliktov, katere je povzročil med mojimi obiski, idejo, s katero so celo verjeli, da bom z njim obračunal na njegovi mrtvaški posteli dobesedno. Verjeli so, da bojo spodbudili sovraštvo v meni do takšne mere, da bi se jaz celo začel znašati nad očetom tam. Skupaj z očetom so to verjeli. Nad njim dobesedno v bolnišnici, v domu za ostarele, prišlo je do prisluškovanj, do vsekakršnih svinjarij. A veste, zdaj jaz o čemu govorim. Tukaj predvsem sprašujem psihiatre, če se vidite v takšnem človeku, v takšni policiji, kot je to, ali se vidite v svojem delu, se pravi, kot vam ga narekujejo vaše dolžnosti, tiste, katere ste morali celo priseš, boste izvajali pred vašo zdravniško zbornico, se pravi, etiko in tako naprej. To je zverina tukaj. To sploh človek ni. Še manj pa je to psihiater. Se pravi, pridem na pomoč človeku v stiski in ta človek začne vzbujati za voljo policije, za voljo tisti, ki so garbal, pretepal, grozil, spet nekakšne občutke, tesnobne, o materi, o očetu, o nekih takih zadevah, preko, kot sem rekel, moje volje človeku dobesedno za pomoč. In potem celo, če ne bi tega naredil, boš vsaj vedel, kam iti po pomoč. A veste, kakšna svinjarija je to človeku govoriti? Ker si mu zajebal 28 let življenja z prisilno nezaposlenostjo in z pretepanji in z terorjem. A veste, o čemu mi tukaj pogovarjamo se? Če še tega ne boš naredil, potem si mrtev, potem te nobeden ne povoha. Veste, kako je? To je vse, kar imam povedati za ta video. Še bom povedal takole to zadevo. Na mojem, ob moji vrnitvi v smeri Novega mesta, pa mi niti ni prišlo. Vendar je tudi to, vendar je tudi ta zadevica posneta. Ne, to so take zverinske stvari. Ne, danes ni bilo fanta, Roma tukaj danes ni bilo, ni ga bilo, v trgovini, uslužbenka, katero sem srečal danes, poslovodkinja, načelnica tam, oziroma nadrejena, ni imela, se je spet sprdovala tam, češ da ona pa nima nobenih informacij, glede kaj je bilo včeraj, koga kontaktirati, da bi dobil jaz svoj račun, kateri mi je bil oduzet včeraj, da mora klicati po telefonu in ne vem kaj početi. Veste, kako je to?
Fanta danes ni bilo, Roma danes ni bilo, kot so se zmenila, bo bil ob 12. uri. Rom dela za Rdeči križ in za policijo. Ta fant tukaj je v rokah policije, dela za skupaj dela za Rdeči križ v območju Novega mesta, kjer je prišlo do perverznosti od strani zaposlenih. Težkih perverznosti. Nikdar me še tukaj ni bilo v realnosti, ko so me imeli pa zdrogeranga, so me pa tukaj skus k njim vozil. Perverznosti so bile, češ, celo Roma so vprašali, pa boš rešil tega, ga boš rešil, poslušajte, a veste, kaj to pomeni človeku zajebati z izvajanjem mučenja nad njim, terorjem, pretepanjem, prisilno nezaposlenostjo, 28 let življenja in ti, fant, ti boš bil rešen. Verjetno, da razumete, kaj je veleizdajalstvo in kakšno je kazen za veleizdajalstvo. To verjetno, da razumete, da za take stvari, kot je to, še zaporani. Za take stvari vedno je bilo predzid. To vam je popolnoma vsem jasno. To je meni jasno. To je samo, da tukaj v tem primeru je to milijonkrat preseglo te meje. To ni izdajalstvo, to ni niti veleizdajalstvo. Zastopte, to je norčevanje iz vele izdajalstva. Z Romom se nisem srečal danes. Bom pa dal en filmček od spodej. Gospo, ki je prihajala, odkar je dobila delo na tem Rdečem križu, v Mercator, se pravi v tukaj videni center. Trgovina Mercator je tukaj. To je trgovina Mercator tam. Njo pa sem srečal, ko je prišla po hrano, po odpadke, tisto, kar Mercator stran zavrže. In najbolj nasilnega Mercatorjevega uslužbenca, ki je tam vedno bil. To pa sem srečal. Stopil sem tudi do mosta, katerega vidite tukaj, kjer naj bi brezdomec preživljal. Šel sem pod most. Nažalost se tukaj tega ne vidi, zato bom dal še en video, bom vključil. Šel sem po tem mostom, da se malo spomine obudil. Srečal sem točno tlele, ki vidite tole. To sem danes posnel. Soseda od direktorja novomeške policije, Janeza Ogulina, to je bilo pa danes posneto. Ne, samo da vidite, kako je to potem, kako to zgleda. No, mislim, do kakšne kategorije kriminala je tukaj prišlo. In še kar se preko slovenskega sodstva, slovenske predsednice Nataše Pirc še naprej dogaja po predsedniku Borutu Pahorju preko slovenskega parlamenta, Višjega slovenskega sodišča že od leta 1995 na vklub ugrabitvam, pretepanjem. Soseda tega gospoda sem srečal. To, kot sem povedal, to je bil najbolj nasilna lokacija od vseh. Ja, sej to bi moralo delovati tole. Noče jeti naprej. Bomo malo osvežil tole, da vidimo tole. To zadevico tukaj. Bomo videli, če bo šlo to po cesti naprej. Ne bo šlo naprej. O, madonca. No, dobro, da sem posnel celo zadevo. Srečal sem Romkinjo, ki je šla v smeri. V tele smeri tukaj.
te hiše. Ta hiša je bila zelo nasilna. Tukaj se je dogajalo samo nasilje. Tukaj. Pa tudi kurbanje se je dogajalo. Po besedah pretepačev slovenskega policista, novomeškega direktorja Ogulina, naj bi sam prebival tukaj v območju teh hiš. To naj bi bil sosed, katerega sem posnel danes. Ne morem pa reči, ker nisem niti pogledal, kje ta človek živi, ali kako in kaj, da tako je. Veste. Janez Ogulin, se pravi direktor novomeške policije, naj bi imel sina, ki bi se poročil za neko romkinjo leta 2015. Mislim, da kar sem izjavil tukaj, je že zelo, zelo neres. Tukaj sam izražam dvome, samo ponavljam besede preiskovalnega policista, ki mi je srečal, ki mi je prav možgane z drugimi preiskovalnimi policisti. Se pravi, srečal sem ga par mesec nazaj, ko sem prišel, da bi zaprosil za to, da bi sam očeta zdravstveno rehabilitiral doma. Jaz sem mislil, da bo očetu enkrat ipak ratalo jasno, da nisem jaz tisti, ki njemu po življenju streže, samo dobro, mislim, v redu. Ne verjamem, da je šlo tukaj za sina tega gospoda tukaj, ki vidite. Možno je, da je šlo za soseda, to je možno, ker so začeli za neko romkinjo iskati dobesedno. Punco so porivali v celom temu okolju, to so bile svinjarije težke, so te policisti so se hodili porivati v naselje Žabjak, hodili so se porivati v naselje, ki je tukaj na drugi strani. Oziroma, ta romska naselja, ne bom se spuščal več v te stvari, kako in kaj. Delali so svinjarije, da se je sploh težko predstavljati. Če se to punca, če je nekdo vzel domov, v ženo, z njo živi, to je dobra stvar. Mene to veseli. Sem pa zgrožen, da so policisti prišli, da so začeli prati tudi možgane, češ, da... To je bilo po besedah tega direktorja tukaj, da je dal svojega sina, da se je z njim, da se je poročil z neko romkinjo. Na podlagi česar bi potem on lahko tudi utemeljil nasilje proti meni, češ da iz moje strane ni šlo za nekakšen rasizem proti Romov in da potem policija imela pravico na ta račin ravnati in tako naprej. Ne vem, koliko je tega res, je pa dejstvo, da s tem so meni policisti, se pravi uslužbenci novomeške policijske postaje prali z preko nasilja možgane. Mene se vodi noter v tista najbolj revna naselja, kjer se je dogajalo, ne bom neče rekel, kaj svašta, pretepanja, vsega je bilo noter. Zato, da so pred družbo opravičovali, kaj ne povem, svoje kurbarijo, ali kako naj se, mislim, izrazim. Pa tukaj ne gre za nobeno policijo. Tukaj gre za prestopnike, ki bi jih policija morala spraviti za zapahe danes, ker jutri je že prepozno. Take ljudi imeti kjerkoli v človeškem ambijentu je nečloveška zadeva. Na poti domov preko Ketejevega drevoreda, to zadevo bom še ponovil v angleškem jeziku, vendar bom naredil tako, da bom zadevo razbil na kose. Za vas v slovenskem jeziku, ki pa že razumete to zadevo, nima smisla, bom samo dal. Mislil sem, da bom celo zadevo kar takole, da bom šel, da bom igral, vendar je to ipak skoraj 4 ure dolga zadeva, ne? 3 ure pa sigurno posnetka, se to ne bo dalo.
ker bi potem preveč obremenil sam računalnik, prevelika bi bila cela zadeva in tako naprej. Ne bi se dalo to. Bom moral to, se pravi posnetek, audio, se pravi, da bom moral dati posebej in vam bom to potem tudi, potem boste imeli priložnost, to stvar si pač tam zašpilati, da boste, če hočete, kar sem povedal, je zelo verodostojno, to so dokazi, to so policijski dokazi. Si boste lahko to zadevo tudi odigrali. Preko Ketejevega drevoreda na vrhu hriba me je čakal nekakšen motor. Bil je neki mladi fant, ki je tudi hotel imeti fizični spopad z mano. To je spet fizični spopad v večernih urah, ko sem se vračal, katerega je uredil ta gospod tukaj, Peter Kašt. Ta človek je zelo obseden za nasiljem. To je nasilnež, to je prav nasilnež. Za psihijatra je to definitivno zelo zanimiv psihijatr. To bi moral biti zelo, zelo zanimiv psihijatr. Če bi jaz bil psihijatr, bi me zelo zanimalo to. Kaj ta človek hote dosežite? Ker men življenje je uničil, veste. Jaz sem zgubil zaradi njega in zaradi njegovih policistov 28 let življenja. Morda bolj zanimiva stvar je, kaj on še vedno želi dosežiti, ker uspelo jim ta zadeva, jim ni uspela, ampak so pa ustrajni, ne? Se pravi, še vedno nekako imajo, še vedno se nekako ukoriščajo teh svojih privilegijev policijskih. Dobro, tukaj je Ragovski most, sej, predhodno sem vam že pokazal ta Ketijev drevored. Se pravi, na vrh tistega hribčka, ko sem se vračal nazaj v večernih urah, pa spet. Se pravi, hribčka, kjer mi je preiskovalni policist zabičal, da te ne vidim v večernih urah, ker se bova stepla. A zastopte, prišlo bo do fizičnega konflikta, če te vidim v večernih urah. Tukaj, če te vidim, bo to... To so nore, nasilne, absurdne stvari, kad kakršnih svet še videl ni. Je prišel verjetno zdaj 20 let star fantič z motorjem, katerega je navijal tam vum, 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 mene je gledal v oči. Men pravzaprav ni bilo jasno, gledal sem ga, šel sem mino, pozdravil sem ga, pozdravil me je, nadaljeval sem pot, potem je ratalo, potem se se spomnil na vseh nasilje, katerega je sam fantič, tako kot so ga drugi morali izvajati, zato da bi, kakor se reče temu, trigger sprožil nekakšen konflikt in bi potem imel spet pač policija bi potem lahko prišla na prizor in utemeljevali bi svoje fizično nasilje, ne, preko nečesa, ne, s čimer seveda niso imeli nobene vezane. To so svinje, to niso ljudje spoh, veste. To je svinjarija vse skupaj. Policija to definitivno ni, zločinci pa to definitivno so. Hvala lepa za ogled tega filma. To je vse, kar imam zapovedati. Nisem spustil čist nič, saj če boste sledili samemu audiju, bomo potem cela zadeva popolnoma jasna, zakaj je šlo, kako je šlo pred cej stvari. Vendar ja, ne morem... 3 ure je pač predolgi audio posnetek. Tako si gospod Peter Kapš in novomeška policija pač zadevo vendal gor, ker se mi zdi zelo, zelo dobra stvar, zelo pomembna stvar. Lahko si tudi naložite ta posnetek, pa preskočujte, pa preskočite določene pač, kjer ne govorim, ali kukarkoli in tako naprej, da slište, recimo, kako in kaj ampak zamislite, da greste iz hiše ven in realnost, katera vas srečuje, je takšna, kot je to. No, 28 let. To je svinjarija. Dobro, hvala za ogled tega videa. Vabim vas pa na zvočni posnetek, da lahko sami slište te zadeve. To je absurd nad absurdi. Samo tem absurdu se reče genocid. Genocid, za katerega je policija trdila med izživljanjem, med pretepanji,
da ko ne bom bil v norišnici, bojo bile stvari hujše, bo bilo teže biti od zunaj norišnice, kot pa v norišnici. Tako da bo bil uničen večji delež mojega mladega življenja, ko pa da bom bil star, bom pa ga ostanek življenja, se pravi, preživel na tabletih, na zdravilih in star. Pač. Res mi je uspelo, 28 let življenja sem uničil.